Zdaj sem pripravila video, ki je zelo pomemben del make-upa in to je, kako si odstranim ličila in kako potem poskrbim za kožo. Pri tem ne uporabim nobene vatice, vse, kar rabim, je čistilni gel in voda. Najprej si zmočim obraz, lahko vidite, kako obstojen je moj make-up, čeprav sem ga zmočila z vodo. Potem uporabim balejni čistilni gel, ki ga uporabljam že 10 let in sem res ful zadovoljna. Mislim, da ne stane niti 3 evre. Na prste si dam eno pumpico gela in začnem s prsti čistiti obraz s krožnimi gibi, potem grem čez oči, dokler ne odstranim vsega, vse lepo odstranilo. To je res tak najbolj enostaven način odstranjevanja make-upa, sama ne uporabljam rada vatic in čistil za odstranjevanje, ker se mi zdi, da ne odstranijo tako dobro in imam občutek, da so vatice bolj agresivne na koži in tudi tu ni čuje trepalnice in obrvi, če se preveč drgnemo. Potem, ko si odstranim make-up, si obraz očistim še z Philipsovo ščetko Visa Pure. Uporabljam jo približno 3-krat na teden, lahko se uporablja tudi vsak dan, ampak priznam, da sem dosti lena. Naj opozorim, da to ni moja vsakodnevna nega kože. Vsak dan recimo uporabim gel, kremo za obraz in kremo za okoli oči. Peeling je priporočljiv, mislim, da ne vem, dvakrat na teden, jaz si ga mogoče enkrat na teden naredim, masko pa čisto odvisno, recimo da dvakrat na mesec. Bom pokazala, kako si naredim peeling za obraz. Je v bistvu ful enostavno. Vzamem bio kokosovo olje in potem enostavno dodam malo sladkorja za tiste peeling delce tekoče. In potem čist na približno dodam sladkor. Še tekoče. Ok, bom dala zdaj to za par minut v hladilnik. Ok, to zmes sem vzela iz hladilnika, približno 3 žličke kokosovega olja in recimo, da 3 žličke sladkorja, odvisno pač. Probimo. Ja, sigurno bi bilo boljše, če bi bilo bolj gosto, zato ker je dost packarije. Ampak je dober občutek, res ono vlaži. Drugač, to idejo sem že videla na YouTubu in najbolj se pa spomnim moje bivše cimre, da je skozi to prakticirala. Hvala Maša za idejo. Ok, mislim, da je to to. Zdaj si bom šla to splaknit sam z vodo in si popivnat z brisačem in potem gremo dalje. Ok, peeling sem sprala. Gre, v bistvu kokosovo olje je ful mastno, tako da sem si mogla še enkrat z gelom umiti. Lahko bi si tudi pustila, da se malo vpije kot neka maska in si pol še enkrat splaknila. Ampak jaz imam zdaj naprej v planu še eno masko, da si malo še dodatno navlažim kožo, tako da vidim, kako se reče. A, kao krpica, maska v krpici, pač si je ne naneseš s prsti, ampak je že krpica namočena v neki. Primerna za občutljivo kožo in tenzivna, vlažilna in pomirjajoča maska za obraz pomiri kožo in blaži rdečico. Enostavno za uporabo. Ma, ne diši neki ful. Po kemikalijah. Ok, torej vzamemo masko iz embalaže in stran z belo stranjo nanesite na očiščen obraz. Imamo očiščen obraz. Sploh se ne vidim. Ne vem, kaj bom govorila. Aja, moram folijo odstraniti modro.
A, to je že boljše, ja. A, moj obraz ni primeren za to masko, I think. Petnajst minut, okej. Tukaj pridigam, da je za lepo kožo bolj kot katerakoli krema pomembno, da pijemo dosti vode, kar je tudi res. To vsi govorijo, ampak to radi zanemarimo. Če lahko pridobimo slabe navade, tako hitro bomo pa še dobre, a ne? To pesem poslušam tak vsak dan, skozi, Bobby Kevin. Se mora to prenašati, ampak res mi všeč. Mislim, da je 15 minut mimo, tako da bom to odstranila. Navodila so, da si to utreš v obraz. In če je kaj odvečnega, si pobrišeš z vatico. Čisto nežno, v bistvu. Ko si očistimo obraz, je priporočljivo, da nanesemo tudi tonik, zato da uravnamo pH kože. Ampak, ker ga jaz danes nimam, bom mogla to spustiti. Jaz zdaj sem si odstranila ostanke maske. In danes bom uporabljala od Neutrogene. Je to lahka, ne zamaši por in blaži. Tako da, probimo. Jaz ponavadi, ne vem, dosti menjam blažilne kreme in ampak največkrat se vrnem k Afroditi Hydra Care, ker, no, najbolj zihar je. Tako da, ampak sem ful vesela, ko lahko pravam kaj noga. Zgleda kul. Počutek je dober. Ko sem bila mlajša oziroma najstnica, ko imaš bolj Pač itak imaš več mozolov in mastno kožo, pač sploh nisem uporabljala vlažilne kreme, zato ker sem mislila, da bom s tem imela samo še bolj mastno kožo. In ko to naredimo, je tako nekaj najslabšega za kožo, zato ker recimo mastna koža, ko si mi odstranimo make-up ali pa si očistimo obraz nekim čistilom, odstranimo vsa olja, vso tisto naravno nalaženost kože in s tem, ko si pol ne damo vlažilne kreme, v bistvu koži sporočimo pač, da mora proizvajati še več teh pač olj in to, kar pač povzroča mastno kožo. In ker je danes moj rojstni dan in sem stara 26 let, ja, tudi jaz ne morem verjeti. Je treba malo poskrbeti za kožo okoli oči, pač to sem vedno malo zanemarjala, ker sem malo, ja, to je samo še ena marketinška poteza koža za, ne vem, včasih bo koža samo za čelo itd., ampak dejansko koža okoli oči je tanjša, bolj pač ima druge specifikacije kot koža obrazu, tako da piše samo, da jo moraš nanesti in počasi vtirati, tapkati v kožo. Ok, to je to. To je moja koža brez vsega, moj obraz brez make-upa in všeč mi je. Hvala za pozornost in čau.